Živela je žena in imela je dva sinova, pa se ni kaj dosti menila zanju. Hotela bi veseljačiti, rajati. In ko sta sinova dorasla, sta se spridila in šla med razbojnike. Pa se je primirilo, da se je materi rodilo še eno dete. Deklica, drobcena, ljubka deklica. Pa je mati ni bila niti malo vesela. Je rekla: "Rada bi bila v družbi, tako pa moram skrbeti zate, te previjati, te pestovati. Oh, kaj te je treba bilo?" Ni rekla: "Dete ljubo." In še preden je dan zatonil, je deklica minila. Njena dušica je frfotala po kamrici, pa nato izletela skozi nizko okno gor na nebo. Je letela in letela, pa slednjič najde pot do nebeških duri. Je narahlo potrkala, pa se je odprla linica. Skozi njo je pogledal nebeški vratar in je rekel: "Dušica majcena, dušica ribica, ne smem te še spustiti v rajski vrt. Izročim ti srebrno kanglico. Ti pa jo do roba napolniš čvrsto vodo, ki izvira izpod hriba navzgor, izpod koščene gore. In takrat se ti odpro nebeške duri." Dušica majcena je sprejela srebrno kanglico in odletela. Je letela in letela, pa naleti na rumeno sonce in mu zakliče, mu pravi: "Holej, holej, sonce, ti, ki hodiš na visoko, ti, ki siješ na široko, ali veš, povej, kje najdem izvir čvrste vode? Tiste čvrste vode, ki izvira izpod hriba navzgor, izpod koščine gore." Rumeno sonce se je nasmehnilo in jo pobožalo s svojimi toplimi žarki. Pa je reklo: "Dušica revica, dušica majcena, res hodim na visoko, res sijem na široko, toda na vsem širnem svetu še nisem srečala studenca, kakor ga iščeš ti." Dušica majcena se je obrnila in debele solze so ji spolzele po licih. Pa je letela dalje. Je letela in letela, ko sreča mladi mesec in mu pravi: "Holej, holej, mladi mesec, ti, ki hodiš na visoko, ti, ki svetiš na široko, ali veš, povej, kje najdem studenec čvrste vode, ki izvira izpod hriba navzgor, izpod koščine gore?" Mladi mesec se je nasmehnil in utrnila se je zvezda. Je rekel: "Jaz ti lahko pomagam. Spusti se po mojem svitu na zemljo skozi nizko okence v kamrico. Tam najdeš vodo, kot jo iščeš." In res, dušica majcena se je spustila po mladem svitu navzdol na zemljo skozi nizko okence v kamrico, kamrico mamino. Tam ob peči je sedela mati, ob njej pa je stala siva žena starost. Je bilo slišati mater, kako govori: "Čemu si prišla semkaj? Prezgodaj je, rada bi rajala. Ti pa si neprijazna, celo grda, pojdi proč." Siva žena starost pa ji je ljubeznivo odgovarjala: "Pomisli znova. Čelo se ti guba, lasje se ti belijo. Razen tega, tiste matere,
katerih zdrava, čvrsta deca se lovijo okoli kril, me ljubeznivo imenujejo. V tistem se je mati zavedala zapravljenih otrok, zapravljenega življenja, pa je skrila obraz v dlani in začela pritko jokati. Po licih so ji drle debele, čvrste soze. To je bila tista čvrsta voda, ki izvira izpod hriba navzgor, izpod koščine gore. In dušica majcena je podstavila srebrno kanglico in jo do roba napolnila z materinimi solzami. Pa je odletela gor proti nebeškim vratom. Je narahlo potrkala. Linica se je odprla, skozi njo je pogledal nebeški vratar, pa je rekel: Dušica majcena, dušica revica, ne smem te še spustiti v rajski vrt. Odleti do rumenega polja. Sredi polja stoji drevesce, drevesce brinovo. Usedi se v njegovo krošnjo in počakaj, da se posuši. In linica se je zaprla. Dušica pa je poletela. Je letela in letela, ko naleti na zlato sonce. Sonce ji je pokazalo pot do rumenega polja in res sredi polja je stalo brinovo drevce. Dušica majcena se je usedla v njegovo krošnjo in čakala. Je čakala in čakala. V žgočem soncu, v ledeni buri je čakala 7 let in 8,5. Toda brinovo drevesce se ni posušilo. Slednjič pod večer do brinovega drevesca dospeta 2 razbojnika, pa zakurita ogenj. Je zaslišati prvega, ki pravi: O, hladno je, hladno, toda sinoči je bilo še hladneje. Pa sem stopil v cerkev, sem zakuril vse klopi, in ko je ogenj jenjal, sem van pometal vse svetnike, da so me greli. Pa se oglasi drugi razbojnik, medtem ko vrti ukradeno gos nad ognjem. Lačen sem, lačen, toda ne tako kot sinoči. Sem stopil do mlinarjeve hiše. Mlinar se mi je postavil na pot. Sem ga končal, njegovo ženo in hčer. In potlej so mi bile odprte vse shrambe in kleti. Medtem pa so ognjeni jeziki užigali peruti dušice majcene, da se je zvijala od bolečine. Toda frfotala je na mestu, ni odletela. Pa jo opazi eden izmed razbojnikov in reče, glej ono, nenavadno ptico. Ogenj ji užiga peruti, ona pa ne odleti. Dotlej je bilo brinovo drevce do polovice posušeno in dušica majcena je spregovorila. Nisem ptica, sem vajna mlajša sestrica. Že 7 let in 8,5 čakam, da se mi odpru nebeška vrata. Toda dokler se drevce ne posuši, ne smem odleteti. Pa se je prvi razbojnik vrgal na tla in začel biti po zemlji. Dušica, revica, sestrica, ti moraš čakati, da se ti rajske duri odpru. O, gori meni, gori, ker sem vendar razbojnik in požigalec. Gori, gori, pekel zame. Pa se drugi razbojnik vrže k tlom in bije po zemlji. O, dušica, revica, sestrica mila, tebi ni dano vstopiti v rajski vrt. O, gori meni, gori, ki sem razbojnik in morilec. Gori, gori, pekel zame. Dotlej je bilo brinovo drevce posušeno. In dušica je še dejala, je rekla: Gori, le tistemu, ki ne verjame v milost neba. In na to je odletela.
je letela in letela, pa pride do rajskih duri. A ji ni bilo treba potrkati, zakaj nebeška vrata so bila na stežaj odprta. Neštete lučce so se prižgale in orgle so zapele. Sredi vrta je na dušico čakal rajski gospodar. Prijel jo je za drobceno belo ročico in je rekel: "Nisi trpela zase, trpela si za mater in za brata dva."